Z aprilom je vodenje Trebanjske zadruge prevzel Stanko Tomšič. Gre za pomembno gospodarsko družbo, ki ne nazadnje ima 180 zaposlenih, ki ima preko 700 članov zadruge, se pravi, da je od poslovanja tega gospodarskega subjekta odvisno veliko število ljudi. 13 trgovin z živili, 12 trgovin je z tehničnim blagom, ena trgovina tekstila in pa 7 bifejev. To se, če zaokrožimo, je kar precej velika delovna organizacija. Tomšič vidi prihodnost zadrug v medsebojnem sodelovanju. Pa če bomo želeli biti zadruge konkurenčne, če bomo želeli dosegati svoje poslovne rezultate take, da bomo lahko konkurenčne drugim gospodarskim subjektom, bomo morali iskati možnosti v povezovanju med sabo in tudi v večjem sodelovanju z lokalno skupnostjo. V Trebanjski zadrugi si želijo postati pomemben člen v zagotavljanju kratke proizvodne verige in prav korona kriza je prinesla še večje zavedanje o pomenu lokalno pridelane hrane. Nakupovanje, potrošnja, taka in drugačna, ki je naklonjena v domačemu proizvajalcu, ki ima dobro kvaliteto, je tisto, kar moramo v prihodnje tudi spodbujati. Še vedno trdim, da slovensko kmetijstvo, slovenski kmet potrebuje predvsem priložnost, torej kupca. In če bo imel priložnost, če bo imel kupca, če bo imel kam prodati svoje pridelke, bo tudi prideloval. In to je največja garancija tudi za bodočo samooskrbo. Epidemija COVID-19 nas je naučila, da se lahko zanesemo le na tisto, kar sami pridelamo in predelamo, še dodaja Podgoršek.